Tole, kar vidite, je tako imenovani podnebni štrajk. Anarhosocialisti, levičarski aktivisti in razni podnebni histeriki so tudi tokratni protest usmerili proti kapitalizmu. Podnebna kriza naj bi imela katastrofalne posledice zaradi interesov kapitala. Povedano drugače, podnebje uničuje prosto tržno gospodarstvo. Kapitalizem je zato treba zlepa ali zgrda uničiti. In potem bomo vsi hoteli po rosni travi proti sončnemu vzhodu, zajčki bodo barvali pirhe in svisci bodo zavili čokolado. Vprašajmo se, ali to sploh drži. Če je glavni vzrok onesnaževanja dobiček kapitalistov, ne bi pričakovali, da so največje onesnaževalke socialistične države. Res je, drži. Tudi v prosto tržnem gospodarstvu prihaja do onesnaževanja. Toda tam so kazni za onesnaževanje tako astronomske, da gre podjetje lahko v stečaj. Država, ki v zrak izpusti največ ogljikovega dioksida, je komunistična Kitajska. 30% svetovnega izpusta gre na račun Kitajske. Med 10 najbolj onesnaženimi rekami na svetu leži samo Mississippi v kapitalističnem svetu. Vse druge so v nerazvitih in socialističnih državah. Ena največjih onesnaževalk je bila Sovjetska zveza. Zaradi bolševističnega gospodarstva izginjata Kaspijsko in Aralsko jezero. Izpusti kemičnih tovarn morijo ribe v rekah Ural, Oka, Ob, Volga, tovarne celuloze izlivajo odplake v Bajkalsko jezero. V državah vzhodnega bloka je komunizem pustil pravo okoljsko opustošenje. Tudi v Sloveniji. Samo pomislimo na Anhovo, na tovarno usnja Vrhnika in na Koroško. Kako je na Koroškem, nam bo povedal Miro Petek, moj nekdani novinarski in uredniški kolega in dober prijatelj. Miro, lepo zdrav. Ja, živjo, Jože. Miro, pogrešamo te v Ljubljani. Pa, če priznam, Ljubljane nič kaj ne pogrešam, lepo mi je na Koroškem. Miro, v Ljubljani je bil podnebni štrajk, ki je bil poleg tega upora proti onesnaževanju planeta usmenjen proti kapitalizmu. Pravijo, da je kapitalizem kriv za največje onesnaževanje. Kako je bilo pri vas na Koroškem? Ja, vse svoje leta živim na Koroškem v okolici Doline smrti, najprej v Črni, sedaj v Mežici. Doline smrti, to je kraj, ki ga ne boste našli nikjer na slovenskem zemljevidu. V zavesti ljudi, predvsem ljudi iz tega našega konca, pa je to tisti del Mežiške doline, ki je bil skozi stoletja zaznamovan s svincem. In ko danes slišim, na primer, kako je glavna skrb kapitalizma, profit, ki se sploh ne ozira na okolje, pa je vendarle treba dodati, da je bilo v socializmu še veliko, veliko slabše. Le redko kje lahko naletimo na takšen razkorak med nikakršno skrbjo za okolje in zdravje ljudi na eni strani in pehanjem za izkopanimi tonami svinčeve rude in predelanim svincem, kot se je to dogajalo ravno v tej dolini, kjer so več kot 300 let kopali in predelovali svinec in cink, nobenemu lastniku pa ni bilo mar za zdravje ljudi in varovanje okolja. Miro, hvala. Socializem je torej družbeni sistem, ki najslabše skrbi za okolje. Kar seveda ne pomeni, da socialisti ne skrbijo za okolje. Ampak način, kako oni skrbijo za okolje, to je način, ob katerem vam bo zaledenina kri v žilah. Sem ob Brezarjevem breznu v podotiku v Ljubljani. 200 metrov vzhodneje poteka priljubljena popotniška pot iz Stoškega čela na Katarino. To tukaj za mano, to brezno, je pa žalosten kraj. V to jamo so povojni komunisti zmetali in pomorili 800 ljudi, večino iz škofov zavodov in iz vojaške bolnišnice v Ljubljani. Za te poboje tukaj v Podutiku je eden največjih komunističnih zločincev v Sloveniji Mitja Ribičič, ki ga je pred slabimi 30 leti
v zvezi z množičnimi morišči zaslišala tudi preiskovalna komisija državnega spora, dejal, da je bil en sam problem. Ne boste verjeli, kaj je rekel. Rekel je, to je bil ekološki problem. Po komunistični moriji so namreč trupla začela razpadati in so onesnažila rečico Glinščico. Zato so morali trupla nesrečnikov dvigniti iz brezna in jih prenesti v nekaj 100 metrov oddaljeno Kucijo dolino. Primeri degradacije okolja nam dajejo vsaj dve pomembni lekciji. Prvič, kapitalizem sam po sebi ne povzroča onesnaževanja. Če bi bilo to res, bi bil socializem okoljsko nedotaknjen. In drugič, ropanje in onesnaževanje okolja v socializmu je tipičen primer tragedije skupnega. Zato je lahko samo zasebna lastnina in individualna odgovornost garant za čisto okolje. Okoljski protest oziroma podnebni štrajk je zato zgrešil tarčo.